Ready the bass. The zipper. Proizvajalcev lokov v Sloveniji in želim, da vam predstavim svoj proizvodni program Sem. Sem Viki Jeromelj, delam in živim v Ljubljani. Izdelujem pa več vrst lokov. To so compound loki in klasični loki. Skrajno zgore je pa lovski klasični lok. Za mlajše lokostrelce pa imam pripravljen junior izvedbo compound loka, ki je primeren za otroke od 7. do 14. leta starosti. Moji loki so izdelani ročno, torej so popolni unikati. Vse izdelke imam tudi zaščitene na zveznem patentnem uradu. Ročaje izdelujem iz najkvalitetnejšega, z ljubeznijo izbranega lesa. Kajti les je material, ki se najlepše obdeluje in daje najboljši občutek v dlani. Za svoje ročaje dajem časovno neomejeno garancijo. V ponudbi imam dve vrste krakov. To je krak iz steklenih vlaken. In pa tako imenovani kompozit krak, ki je sestavljen iz dveh lesenih litov in ravno tako iz steklenih vlaken. Ta krak, kompozit krak, je precej kvalitetnejši od kraka iz samo steklenih vlaken, kajti manj občutljiv na temperaturne spremembe in je tudi mnogo hitrejši. Ekscentri so izdelani iz aluminija ali iz zelo kvalitetne plastike. Plastificirane jeklene vrvi so uvožene iz Amerike in so enake, kot jih uporabljajo največji in najboljši proizvajalci lokov v Ameriki. V svoji ponudbi imam tudi puščice, nosilec puščice, tako imenovani kriver. To je nosilec, ki se pritrdi na ročaj loka. Uporablja se predvsem za lov. Potem tok za puščice, rokavica, ščitnik za roko,
mehanski prožilec, tako imenovani reliz. Torbo za compound lock, z žepom za puščice in za ostale drobne potrebščine. Tega imam pa še precej ostale drobne opreme. Ne želim, da vam pokažem učinkovitost in uporabnost svojih lokov, sem povabil reprezentanta Marjana Podržaja, da vam to nazorno prikaže. Kompound, to je lok na škrivče, je lok z ekscentri, ki nam zmanjšajo realno potisne sile, tako da v bistvu mi manj držimo, kot pa lok udari na puščico. Potegnemo zgore navzdol, tako je lažje, ker kompound navadno pri prvih 5 cm pokaže največ svoje moči. In težko bi bilo v tem položaju torej vleči konstantno in vodoravno. Zavzamemo torej anker in normalno, podobno kot pri klasiki, ustrelimo. Torej, kompound kupujemo z ozirom na naše fizične sposobnosti. Nekje maksimalna moč, s katero bi se dalo streljati, je okrog 60 funtov. To je okroglo 32-33 kg. Vendar vedeti moramo, da to ni realna moč loka, ki jo držimo na prstih, ampak je ta moč najmanj polovična. Torej, iz izbiri kompaunda lahko izberemo moč do 60, mogoče 65 funtov ali manj. Celo s 30 funti bomo lahko lepo in enostavno zadeli. Thank you.